Ja, moje ime je Peter Štih, sem profesor za srednjeveško zgodovino in pomožne zgodovinske vede na oddelku za zgodovino Filozofske fakultete. Sedim na mizi, ki jo je nekoč zasedal Milko Kos, redni profesor za slovensko zgodovino, in za njo Bogo Grafenauer, ki je bil tudi redni profesor za slovensko zgodovino, no in zdaj sem jaz tretji profesor, ki je na nek način podedoval to mizo.